Če si tam polno boljšno, to je neko pravilo. Dobar večer. Dragi gostje, naj mi bo dovoljeno v uvodu nagovoriti vse vas zbrane, kateri smo se zbrali v današnji razstavi plakata Miru 2018 z naslovom Bodočnost miru v naši prelepi knjižnici Domžale. Sedaj bi pa povabil tudi našega pooblaščenca, bodočega predsednika Lions kluba Domžale, gospoda Štefana Pojbiča, da malo spregovori o lajnizmu, kdo smo, kaj počnemo in kakšna je naša vizija. Prosim. Lep dobro večer vsem skupaj. Res nas veseli, lajniste, da smo se zbrali v taki veliki, lahko temu rečemo, se to že nekaj let delamo, vendar opažamo, da vsako leto nas je več in to je samo lepo. In ker naši otroci tako pridno delajo, vaši otroci pridno delajo, dovolite sam par besed o lajonizmu pri nas in v svetu. 100 let je minilo, lansko leto, ko smo praznovali 100-letnico lajonizma, ki je bilo ustanovljeno v Ameriki leta 1917 in ga je ustanovil Mervyn Jones, zavarovalničar, ki se je pač posvetil temu delu lajonizma in pomoči potrebni. V svetu je čez 1,5 milijona članov lajonizma, v 210 državah in 42 tisoč klubov deluje. Pa da se omejimo nazaj domov v Slovenijo, pri nas v Sloveniji te številke so zelo slične, imamo 55 klubov, 1500 članov in v Domžalah tudi klub, ki že od leta 1996 deluje, ima seveda tudi 25 članov in seveda vsako leto organiziramo, zdaj že tradicionalno, tokrat 21, tič kot je doslišano, plakat miru, letos seveda z naslovom Bodočnost in mir. Seveda ne bi šlo vse gladko, če nam tu ne bi nekateri pomagali in sicer veliko pomaga tudi osnovna šola Vencla Perka z ravnateljico gospod Korošcevo, pol seveda tudi psihologinja Nataša Fabjanič seveda tudi pomaga in tudi namestnica ravnateljice Karolina Smrekar, saj kar nekaj otrok oziroma večina prihaja iz te šole. Toliko bi jaz na kratko o tem seveda povedal, sedaj bi nadalje prepustil besedo kolegu, ki bo povezoval in da ta današnji večer oziroma to, kar smo pač zavideti imamo, to bi morda bilo še zapovedati. 21 je sodeloval, tisti, ki so sodelovali, 21 slik je razstavljenih in 12 bo tudi danes tukaj nagrajenih. Toliko za enkrat. Hvala. Današnji večer in uvod nam bodo popestrile mlade, graciozne balerine. Prosim za njihov prihod in ko se počasi pripravljajo na današnji nastop, naj šolo balerina izmenša tudi predstavi. Baletna šola balerina izmenša deluje že 14 let. Deklice so od 4. leta naprej učijo prvih baletnih korakov in nadgrajujejo svoje znanje vse do srednješolskih let. Otroško-mladinski baletni ansambl nastopa tekmuje na številnih domačih in tujih festivalih, kjer so že dosegli številna priznanja, vse čestitke. Danes vam bodo v dveh sklopih zaplesale najmlajše deklice te baletne šole balerina in sicer španski ples ter ples z baloni. Nastopajoče balerine, katere nas bodo danes popeljale in zaplesale v svoji gracioznosti so Klara, Ajda, Loti, Iva, Kinkara, Kaja, Maja, Ana, Vita, pod mentorstvom gospe Vanje. Starost teh mladih baletk je od 4 let naprej in sedaj prvi baletni ples, španski ples. Pomembno,
Še prej pa velika zahvala za pripravljenost pomagati na pomladni dan enakoločja in dobrih energij. Ime tehnika ozvočenja, da bo akustično dovršeno na današnji prireditvi in da gre glas med vas, je prevzel mojster Sebastian Urbanija iz Kamnika, kar se mu iskreno zahvaljujemo in seveda cvetličarju gospodu Marjanu iz cvetličarne Rožcar, najdete ga v Domžalah in Kamniku za prelepe rožice, ki jih bodo dobile nastopajoče in seveda, da ne pozabim tudi osebju knjižnice Domžale, velik hvala za vso pomoč pri realizaciji tega dogodka in seveda članicam in članom Lions kluba Domžale. Sedaj pa dovolj, čas je za ples, ki se mu reče španski ples. Kluba Domžale, gospod Jadran Košuni, da nam predstavi veličino in pomen letošnjega plakata Miru. Se pravi, zgodovino plakata, kako nastaja, kaj je ljudi in tako naprej. Prosim. Dobar večer, lepo pozdravljeni. Vsako leto zapored se pojavljam na tem mestu, da spregovorim par besed o razstavi, ki je pred vami. To so dela najmlajših in umetnikov, ki o tem jaz rečem, ljubitelje umetnosti in risbe, s katero se izražajo na tak način, kot jo vidimo danes predstavljeno pred nami. Zaslužna za take uspehe, ki jih dosegajo otroci v kulturnem društvu Vere Trstenjak, je seveda njihova mentorica in vzgojiteljica Vera Trstenjak, ki je danes žal ni med nami.
Zbolela je tako, da se je odpovedala prihodu na otvoritev. Vse vas lepo pozdravlja, še posebej pa njene učence in njihove starše. Plakat miru je akcija, ki v okviru Lions organizacije potekajo v Sloveniji že več kot 20 let. In tudi Lions Klub Domžale se jo vsako leto redno udeležuje pod vodstvom Vere Trstenjak. V letošnjem letu so se večjem številu pridružili tudi otroci iz osnovne šole Venca Perka, se upravičujem, in so prispevali kar velik delež svojih izdelkov, ki so danes tudi na razstavi. Med 21 udeleženci, ki so razstavljeni danes, katerih dela so danes razstavljena tukaj, so otroci, ki obiskujejo likovno šolo Vere Trstenjak od 11. leta naprej do 14. pa tudi mlajši, seveda, če na njihovo željo, ki se vključijo v ta program. Tako da je med 21 deli, z 21 deli zastopano delo vseh vključenih v likovno šolo Vere Trstenjak. Bodočnost miru je letos naslov. In prebrala vam bom misel ene od mladih umetnic, ki so tudi ob izdelku, vsak ob svojem izdelku napisali misel na ta izzivalni naslov razstave. In med njimi je tudi Julija Medvešček. Jaz žal osebno je ne poznam, da bi jo lahko prej pozvala, katera je, da bi sama to prebrala, če je tukaj. Bom z veseljem prebrala jaz ali pa celo sama ti, če želiš. Julija Medvešček pravi tako o miru. Naj bo mir naš ščit in ljubezen naše orožje v boju proti nasilju in sovraštvu. Jaz in ti, z roko v roki, skupaj za mir. In naslednjo, ki sem jo nekako izbrala misel, da popestrim ta moj govor, je misel Filipa Kastelica, ki ga pa vabim, da nam bo sam povedal, s kar je sestavil. Izvoli, Filip. Svet, saj če ga ne bi bilo, bi hitro umrli vsi ljudje. Miru na svetu najbrž nikoli ne bo, ampak mi s plakati miru dokazujemo, da se zauzemamo za mir in hočemo preprečiti čisto nepotrebne in krute vojne. Najbrž je glavni vzrok za vojne denar, ki zasvoji in kvari človeka ter v njem zbuja pohlep. Hvala. Da slišite, da ne znajo samo risati, ampak znajo tudi zelo modro razmišljati in seveda te misli tudi zapisati. In kot rečeno, Vera jih zna motivirati in spodbuditi od njih vse tisto, kar pravzaprav tisti, ki se z njimi živijo, včasih tudi ne vedo. In to je tisto dragoceno, kar se otroci srečujejo v krogu med svojimi vrstniki, z slikarji, umetniki, kakršnekoli druge tudi zvrsti, da začutijo v sebi moč, ki jo imajo, na katero se lahko izražajo. V tem primeru je to seveda roka in z njo vse, kar pride izpod nje, z svinčnikom, barvico in tako nastajajo te umetnine, ki so pred vami. Sama si vedno ogledam, kako stvari nastajajo in moram reči, da mi je to vedno poseben užitek, ko prihajam v neki določeni fazi, ko so dela že zastavljena, niso še dokončana in kako izgledajo potem, ko pravzaprav pridem na koncu in ko skupaj z našo komisijo v Lions Klubu Domžale izberemo tisto, kar se nam zdi nekako ovrednoteno kot dobro, boljše, ne pa zato, da bi bilo drugo kaj slabše in da lahko s temi konkuriramo
v slovenskem prostoru na izboru plakata. Izbor plakata Miru bo letos to soboto v slovenskem merilu bival v Novem mestu, v Kulandiji, kjer bo razstavljena vsa izbrana dela posameznih klubov in šol, ki so kandidirala na ta razpis in ustvarjala s tem namenom tudi svoja dela otrok. Pogledali si verjetno že ste nekaj teh razstavljenih del, kar jih je na levi in na desni strani. Letos so, kot rečeno, razstavljena vse tukaj, tako se je odločila Vera za sodelovanje z pomočjo v knjižnici Domžale. In prav gotovo vas navdušujejo tako, kot so navdušila mene, vsak posebej in vsi skupaj, kot pravim. Vsi so veliki mojstri, zato ker se lotevajo tako zahtevnih tem in se izražajo za tako zahtevno temo z svojim izrazom. Jaz jim čestitam vsem skupaj, seveda tako kot tudi vsem vam, staršem, ki jih pri tem spodbujate. Kot veste, smo letos kandidirali za izbor v slovenskem prostoru tri plakate in to so Nina Korošec, Živa Cerar, Drobnič in Živa Marol. In med temi je bila nekak najbolje ovrednotena ta slika z golobčki. In če se boste pogledali od blizu, boste videli, da je prav izrazno zelo močna in povedna. Nekaj posebnega, čeprav je mogoče risba in v Ameriki pravzaprav risbo zelo slabo upoštevajo, to vemo, pa vendarle se da tudi z risbo marsikaj povedati. Tako da iz slovenskega prostora naprej bojo šle izbrane risbe, ki jih je komisija na nivoju slovenskem izbrala in upajmo na najboljše. A ne? S tem bi rada zaključila, vas še enkrat pozdravila v verjenem imenu, se zahvalila vsem, da ste prišli, otrokom čestitala in seveda kasneje sledi še podelitev priznanj otrokom. Hvala lepa za poslušanje. Za to izčrpno predstavitev. Sedaj pa ponovno na plesni parket oziroma na oder vabim mlade graciozne balerine baletne šole balerine iz Mengša. Izvedle bodo ples, ples z baloni. Izvolite.
da bo vsaka dobila svojo rožico. No, tukaj bomo začeli vidna zla. Kam bomo dali tole? Tole. Ole, tudi rožico. O, zvoli. Tebi na rožico prižna. Lep ples je bil. Tudi tebi, piška. Tako. Tako. Pa domov pride, pa kar uvago. Tako. Tebi, aha. O, hvala. Sedaj pa tisto, kar je najbolj pomembno za te mlade likovne ustvarjalce, da jih povabi naš Štefan Bojbič in Jadran Rašumi, da jim podelijo, te odlikovanja oziroma pač diplome. Ja, zdaj sledi malo seveda priznanja 12. tistih, ki so res dosegli nekaj lepega, to, kar je bilo že danes povedan in seveda tudi videno. Tako da, Jadranka je poprosil, da kar začneva. Mika Korošec. Pridi bliže, čestitamo. Pa ne daleč od njih tukaj, bolj bo eno sliko bomo skupaj naredili. Živa Cera Drugnič. Živa Cera Drugnič. Aha, si se skrila malo. Dobro. Ti tudi počaki, ne daleč je. Živa Marol. Čestitam, pridna. Čestitke. Filip Kastelic. Ti pa tam, da je prvo roko, no? Čestitam, bili tudi, pride. Julija Medvešek. Čestitam, pridno više naprej. Maša Medvešek. Abnor Destani. Bravo. Pitam na vedno. Pitam. Ana Železnik. Čestitam. Ana, čestitam. Ana Rinc. Deganovič. In Stela Stanič. Tako, čestitam. To bi bilo to. Priznanja so podeljena in res še enkrat otroci, malo počakajte, da bomo naredili eno skupinsko sliko. Ali pa če pridete te malo naprej, prosim. Tukaj se malo postavite, tako pred nas.
Ja, prava. To je to, sedaj pa vse zbrane vabim na prijetno pogostitev, breko malo soka, piškotov in seveda breko, kar je najbolj pomembno ta večer, da si ogledate v miru pač te plakate miru, kateri so res breko zelo izvrstni. Hvala breko v imenu Lions kluba Domžale za vašo udeležbo in se vidimo, če ne prej, prihodnje leto ponovno. Hvala.